pokazal je stvari in stanje v Sloveniji, kakor ga razume, jaz ga razumem delno drugače. Kako ga vi razumete? To je, da dosedanja vlada, ki odhaja, je pridobala slabo stanje in če bi imela pomoč lastni pri pokojninski reformi, bi lahko mišli v prehod v zelo vladni obliki, saj smo imeli vse postavke za to. Torej kaj, gospod Janša je pokazal stanje, ki so ga oni so ustvarili? On je pokazal stanje, kako ga oni vidijo. Ne? Jaz ga vidim drugače. Mogoče, kaj si obetate na kmetijskem resorju naprej? Na kmetijskem resorju, ta resor je v veliki meri pet v evropski kmetijski prostor, tako da tu dosti eksperimentov ni možni. Jaz upam, to pa skoraj da verjamem, zato ker je pa ta državni zbor, tudi te stranke, ki so pa tukaj v državnem zboru, so tudi dosti daj kmetijsko, prehransko politiko in povečanje samo skrbe pa podpirale. Tako da to upam, da bo šlo to smer tudi naprej. Še mogoče, gospa Novakova je govorila o milijonih, a vi veste kaj o tem? Kakšnih milijonih? O milijonih evrov, ki naj bi jih se ponujalo za morebiten glas. Ne, jaz sem bolj pozoren, ko je gospa govorila pred tedni, da ostajajo silni milijoni, ki jih bojo privrčevali pri materialnih stroških in prav zanima, ne bom pozoval, kje jih je videla. Gospod Žigan, mogoče še to vprašanje, ste poslušali ta uvodni nagovor kandidata za mandatarja. Kašen se je zdel vsebinsko, pač sam program, ki ga je razložil, bil je pa nek pač očitek že po tem strani Pozitivne Slovenije, da vsaj o tem najpomembnejšem delu, 800-milijonskem rebalansu, konkretnega ne vemo nič. Poglejte, strašno napačno bi bilo, da se daj vladi, ki bo očitno nastala, da bi v tem trenutku metali polena pod noge. Mi vsi moramo pomagati vsaj kakršnikoli vlada, bo to bo vlada države Slovenije, mi si želimo, da bi ta vlada delovala dobro, ker od tega bo imela Slovenija in državni korist. Tako da za naše strani nagajanja ne bo. Ja? Na vnovično znižanje bonitetne ocene Slovenije, ki je bilo menda nad pričakovanjem. Poglejte, bonitetne hiše nas ocenjujejo na podlagi teh treh kriterijev. Prvi kriterij je, kakšen dolg imamo kot države, tu smo ena od najboljših držav v Evropske unije. Drugo je, kakšen imamo proračunski primanjkljaj, smo še vedno boljši kot povprečje Evropske unije. In kot tretjo, ali smo sposobni resno delovati, tu pa se nas vsi bojijo, vse vedo, da imamo eno napako in to je naša referendumska zakonodaja. Pomenite, če sklenem zdaj vašo izjavo, nekako imate občutek, da stanje vendarle ni tako dramatično kot večina opozarja, tudi ekonomisti. Poglejte, stanje je resno, ne? Ampak stanje ni resno v Sloveniji, stanje je resno v Sloveniji, v Evropi in tudi marsikje druge. Pomembno pa je, da v Sloveniji imamo še vedno vse možnosti, da standard naših ljudi zaščitimo. Ja, pri Merkatorju se pa dogaja točno to, kar je bilo tudi pričakovati. Zgodba, ki se je začela pod vlado Janeza Janša, se k njemu tudi vrača. Ta tedanja vlada se je odločila, da je to pomembno gospodarsko slovensko družbo prodala dvema tajkunoma slovenskima, velika škoda je nastala in sedanja vlada bo imela možnost, da se odloči ali proda to gospodarsko družbo, ki je nas pomembna tujim tajkunom ali pa dela v korist Slovenije. Kako se bo odločila, jaz ne vem, verjamem pa in upam pa, da v korist Slovenije. Hvala.